Star sem 19 let, moja nogometna pot je začela pri 10-11 letih v nogometnem klubu Radomlje. Moja pozicija je winger, bočnega lahko igram, špico, te tri pozicije so mi najbolj v redu. Spominjam se tega zelo dobro, to je bil en velik uspeh za mene, da so me poklicali v reprezentanco. Tega poklica nisem zanikal, sem šel in odigral. Ja, moji cilji pri Olimpiji so čim bolje odigrati ta pripravljalni del, se izboriti mesto v 18-terici, še bolj, če je bilo 11-terici, pa da cela ekipa, da čim bolj na vrhu. Navijačem sporočam, da te navija z Olimpijo, pa da te pomagali pri kamo težkih trenutkih. Marko je zelo perspektiven, izredno hiter, močan igralec. Spremljali smo ga že nekaj časa, jaz osebno že preden sem prišel v Olimpijo, tako da enostavno verjamem, da je to pravi tip igralca oziroma pravi predstavnik te nove vizije, ki jo, mislim, v idealnem vsegu prav on upodablja, tako da verjamem, da je to velika in prava ukrepitev za Olimpijo. Lahko igra na več mestih, lahko igra desnega bočnega, desnega veznega igralca tudi v napadu, konec koncev v Radomljah je, mislim, da dosegel 8 zadetkov v tej prvenstveni sezoni, tako da predvsem je njegova moč, bom rekel, hitrost, silina, tudi s tehniko lahko rečem, da sta si na ti, ampak pravi univerzalni tip igralca, ki se iščejo danes v tem hitrem, bom rekel, atomskem nogometu, tako da verjamem v to, da smo res dobili tisto, kar smo iskali na tem mestu. Pričakujem, da bo samozavesten tak, kot je na pogled, tudi tak je tudi v življenju. Izredno me veseli, ker ima tudi, bom rekel, izredno zrele poglede, ne samo na šport, na življenje, na sploh. Tako da Olimpija mu je velikanski motiv, kar je tudi prav. Olimpija, le Olimpija. In prepričan sem, da je motiviran v tisti najboljši meri, da bo enostavno v Olimpiji pokazal tisto, kar zna pa veliko. Absolutno, ampak kot veste, prestopni rok se je začel, Marko je danes prva, recimo temu ena lastovka pomladi, ki posodablja to, oziroma ki je znanilec te nove vizije. Smo v pogovori še z nekaterimi igralci, ampak recimo temu pustimo to do nadaljnega, pač prestopni rok je dolg, do 31. januarja, tako da kakšno okrepitev sigurno še bo, ampak pustimo to. Danes smo veseli, da je Marko tu, Marko je vesel, da je prišel in to je to.